Lepo pozdravljeni na Trški gori, na tem dogodku, ki smo končno dočakali tale lep sonček, ki nam je tako zagodil prejšnji teden, ampak vse se je dobro izteklo, vsi smo dobre volje, ljudje prihajajo in nas bo ta veselo igra na Trški gori popeljala v en čas nazaj, čas izseljevanj v Ameriko in pa z eno tako ljubezensko zgodbo, ki se veste, lahko bomo bili zelo presenečeni. Vsake ljubezenske zgodbe so, vsaka je za sebe zanimiva in enkratna. S tem dogodkom, to je zdaj prvič na Trški gori, en tak dogodek v živo tukaj le pod temi mogočnimi trškogorskimi lipami in pred cerkvijo. In mi želimo oživeti to Trško goro in mi želimo, da bi ta dogodek ni samo enkraten, ampak da bi postal tradicionalen. Ker je naše društvo kulturno in bomo vedno povabili tudi kulturnike in da bomo tako en tak kulturen način povzdignili Trško goro, da ne bo samo cviček, ki nam eni prav učitajo, ne, ampak je toliko zanimivih zgodb tukaj iz Trške gore. Današnjega dogodka je turistično kulturno društvo Trškogorsko srce v sodelovanju z kulturnim društvom Dobrodan teater iz Prečne, Vesel teatrom Dolenjske Toplice, Trškogorskimi ljudskimi pevkami, ljudskimi pevci Vaški zvon iz Prečne ter moškim pevskim zborom in župnije Šempeter Otočec. En lep pozdrav vsem. Meni je tako toplo pri srcu, ker vidim, koliko vas je prišlo gor, koliko vas ima rado v to Trško goro. Danes se bom jaz samo zahvaljevala, ker pred 14 dnevi, ko je tukaj v cerkvi imel pridigo naš spoštovani gospod prošt Jožef Lah, je rekel, da nikoli ni premalo, premalo krat rečemo besedo hvala in nikoli preveč. Zato zahvala vsem nastopajočim. Mati, že grejo! Ja, Marička, kaj pa vpiješ? Koga je narobe? Že grejo! Že? Jaz sem skrižana gora, pa tako zgodaj letos. Dej, Marička, dej lepo te prosim, mečkino jih zamot. Prav. Jaz bom v kohen delaš, sej dej, čez glavo. Prav. Ledej. Živeli! Dal si pa kar dobre vole. Ti je to on koščavnik s prašičkom. Marija, si je v žalostih. Prid mene koščavo. Pošli jaz na bato. Pride ta na Krški most, Kantarija, Krški most, Kantarija, Krški most. Bude! Pozdravljen, Šimen, Bude! Kako si, Šimen? Bude, ti, Katra? Povej! Nekaj sem te prišel povedati. Gospod župnik, da že pan starjala, da bi se zvečer fanti dobili, da bi uproštil zidanc. Sene, pobukaj pijače! Aha, veš, ne boš imen uproštil zidanc, naj bom kuj suše. Marička, koga pa spet jokaš? Dej, Marička, dej, vse sem zdaj ti bom nekaj povedala. Glej, Maričko! Marička, ja? Dej boš prinesla en poliček vina, dej. Rdečega pa. Rdeče daj na kri, ne? Je ne, Janez? Ja, kaj je, mi ne boš dala roke? Dolgo se že nismo videla, kaj ne? Jo. Ja. Fante, kar naprej. Ja, to. So lahko mečka sama. Ja, ampak, če pa mati pride, bo pa spet ogon v streh. Marička, počak mal. Lajze, pusti me. Je pa dobro, poslušte me, mati. Lajze, zdaj boš pa ti mene poslušal. Dokler bo, ko pitanja vakatra gospodina v te hiš, se ti ne boš hodil žent naši Marički. Pa dobra, se
Sram te bo, boš ti videl. Pa dej umir se za božjo voljo, pa sej tam vrač, da se ti že vse razložil, da te imam reč, pa umir se malo. Kaj ti je bilo treba tukaj v Ameriko? Ja. Misliš, da takrat, ko sva se bila rada, da sem pogledala sploh še kakšega druzga? Ja, ne vem. Ja. Dej. Tako sem bila zaljubljena vate, da nisem videla nobenega drugega razen tebe. Veli prtičo barvo ima, tako, tako, bratec moj, sa timince me napoj, potlej ostaneš, prijatelj ti moj. Vanje, jaz sem tako vesel, kud da bi se sam želo. Je, pa kukate mi ta stara pobegni. Razvoj plepant je strške gore, korajča vas je v pisti možju hej, čeprav ga pijete do zore, prepivate vso ljubo noč. Dolgo te ni bilo z mesta, koga jaz bil pri vseh treh mašah ali koga? Ne, pri vseh treh ne, ampak lej posluš, človek gre v mesto, srečaš prijatelja, beseda, da besedo čas teče, nič ne reče, Katra, tako je to. Pa pil si, pa kako moraš že dopolne, da te ni sram? Pa kako dvigeš kozar, gliješ, po garlo ide zadeva pravljeno, le, Katra. Veš, da imam mesta, brat, reka, če se boš ti še tukaj gor dolgo zadržovala, se boš še kaj skuhala, Lenka. Sem gospodar jaz in obeden drug. Gospodar sem jaz! Lejka, takoj po vino! Niti kapljice več sem rekla! Ajde, nemo, fante, vesela, da so te fanti tako lepo zapeli. Ja, sem. Še bolj sem pa vesela, Jože, da se se ti spomnil name. Je že v redu, je že v redu, ja. Miške je brala pri mrzlem student. En fantič me pride korajžen kot ti. Greš plesat? Mene, ki si mu v tri žena bo učil. Čak, Janez, zakaj nis pa boljše, da če te tako srečil? Ja. Ne bi, pa ni bilo mene več tako naumne. A ja? Tukaj ti hodi si ti ne. Pimo, da name ne zgubimo, kako blago, blago, da ne veznajdamo. Veli ljubatačka gora je danes na pomora, krestila svoje vin, čas vite mu mati. Dun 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 d
dobro, da najdem samega. Jaz Katri nisem našel, s tem mladima sem pa govoril.